Spoštovani, svet se bo nesporno spremenil, a verjamem, da se bo na bolje, saj že zdaj v našo komunikacijo vključujemo vse več besed, ki so nekako takšne: povezovanje, sodelovanje, partnerstvo, medsebojna pomoč. In ne le to. Danes se verjetno bolj kot kdajkoli prej zavedamo, da le dobra preteklost je pogoj za dobro prihodnost. Zato smo tudi na letošnji prireditvi pripravili preplet lanskoletnih in letošnjih nagrajencev, da si izkušnje podajo roko svežino. Zato sedaj vabim v družbo Mojco Markizeti, vodjo trajnostnega razvoja in regulative, ki v podjetju Iskra Emeko pravijo Fair Lady. V podjetju, ki se ponaša z nazivom lanskoletnega nagrajenca v kategoriji Veliko podjetje. Gospa Markizeti, dobrodošli med nami. Hvala, gospe Kovič, za predajo besede. Iskra Emeko je danes z vami kot lanskoletni nagrajenec FDI nagrade. Iskra Emeko skozi inovacije energiji dodaja inteligenco. Prisotni smo v več kot 80 državah po svetu, z proizvodnimi obrati v več kot 10 državah in z centri znanja v Sloveniji, Indiji in Egiptu. Imamo preko 1500 zaposlenih globalno gledano in smo trendsetterji na področju trajnostnega razvoja, poznani pod Fair Meter pionirji. Še posebej pomembno pa je, Iskra Emeko je pomemben deležnik 3 strateških infrastruktur: energije, vode in mest. In v teh strateških infrastrukturah se nahaja kar nekaj izzivov in seveda so to izzivi in riziki našega sveta in naših strank. Poraba po energiji občutno raste zaradi rasti prebivalstva, zaradi elektrifikacije. Ogromne razlike infrastrukturne so med mesti na eni strani in ruralnim področjem na drugi strani. Potreba po izboljšanju energetske učinkovitosti je velika. Razogljičenje moramo doseči globalno in moramo vedeti, da je 75% ogljičnega odtisa v Evropi zaradi potrebe po energiji. Water scarcity, pomanjkanje vode, je potem še dodaten riziko globalen, ki je del vseh nas. In varnost podatkov kot zadnji riziko, katerega bi posebej naslovila, zato ker vam povem, da je pravzaprav prihodnost v podatkih. Podatki so orodje, s katerim lahko dosežemo izboljšanje tega sveta, s katerim lahko rešimo globalne rizike. Razvijamo poslovni model H2H, human to human, ampak da bi lahko to naredili, moramo doseči sinergije in partnerstva med številnimi stakeholderji. Zato je Iskra Emeko v zadnjih letih razvil strategijo in se premaknil na področje konceptov pametnih mest, pametnih omrežij, pametnih domov, e-mobilitija in pametnega oskrbe z vodo. Vse to na podlagi inovacij, ampak tudi trajnostnega razvoja, connectivityja in securityja. Da se pohvalim z enim od projektov, 2 tedna nazaj smo podpisali pogodbo z največjo elektrodistribucijo na Islandiji, katera bo oskrbovala 70% državljanov in bo razvila omrežje za oskrbo vode, ogrevanja in energije na največji tehnološki ravni, pripravljeno na vse izzive in potrebe prihodnosti. Ta projekt smo zasnovali skupaj z partnerji Vodafone in Dell. Smo vodilni v inovaciji, smo eno od redkih podjetij v Sloveniji, ki naredimo inovacijo, se pravi, pridemo do inovativne ideje sami, potem gremo v fazo dizajna, razvoja, v fazo proizvodnje in, kar je še posebej pomembno, sami tudi prodamo svojo inovacijo, svoj trademark na trgu. Smo vodilni v Nemčiji in na Nizozemskem. Naši ključni trgi so tudi Bližnji vzhod in Afrika in res hitro razvijajoči se trg Latinske Amerike. Nekaj kratkega o inovativnem procesu v Iskra Emeku. Najbolj pomembno seveda je v prvi fazi razumeti izzive, potem globalne izzive, potem v drugi fazi razumeti potrebe in probleme strank, v tretji fazi doseči flow idej znotraj podjetja in res angažirati širino ljudi,
Potem uporabljati različne inovacijske metode, angažirati vse kompetence, katere imamo na voljo, in seveda za konec uporabljati drugačne modele, drugačne pristope, drugačno razmišljanje. Za vse te točke je izjemno pomemben čas. Time is everything. Ta drugačen način inoviranja, mogoče lahko ponazorim s projektom, ki se je začel en mesec nazaj. Sodelovali smo v Climatonu, hekatonu, organiziranem strani Mestne občine Ljubljane na njihove klimatske rizike. In ukvarjali smo se s problemom digitalizacije stavb in koliko lahko digitalizacija stavb in vse obstoječe tehnologije, ki še niso izkoriščene, pripomorejo k razogljičenju samega mesta. Združili smo naše zaposlene in naše partnerje, dosegali visoko predanost, visoko sinergijo in ustvarjalnost in zmagali na tem izzivu. Kultura inovacije vsekakor ni v ekskluzivnosti, ampak v vključevanju vseh zaposlenih, v visokih ambicijah in v konstantnem izboljševanju. Se pravi, tudi mi smo trenutno ravno v procesu, ko izboljšujemo vse svoje procese inoviranja, inovacijske procese, pridobivanja idej in tako naprej, in se učimo od drugih. Za konec nekaj take-awayov, nekaj popotnice naslednjim nagrajencem. Najbolj pomembna je vztrajnost. In še enkrat vztrajnost. Ni neuspehov, ampak se samo nekaj naučimo iz vsega tega. Razumeti moramo in sprejeti rizike. Danes ni problem, da nimamo informacij. Problem je, da jih imamo, pa jih ne vidimo in jih ne priznamo. Potem zelo pomembne so strokovne kompetence in osebne kompetence, ampak tudi ustvarjalnost, igrivost, drugačno razmišljanje, kritično razmišljanje. In za konec najbolj pomembno, vključevanje res širokega potencijala ljudi, vseh zaposlenih. Inovacije niso nekaj, kar nastaja pri tistih, ki so za to zadolženi, se pravi pri neki ozki skupini ljudi v podjetju. Inovacije so nekaj, kar se zgodi, ko vključimo širši krog ljudi. Hvala lepa.